opazili, da ni dosti glasov, ne? In se je Marjan Šarec odločil, da ne bojo rušili te vlade več, ampak da jo bojo spipal, bi pri nas rekli. Sej razumete, spipal, kako vi rečete? Spul. Spul, no. In mi smo dobili ekskluzivne posnetke njegovega truda, kako Marjan Šarec hoče spipati to vlado. Ja, to je bilo posneto, en gledalc mi je to posredoval, v Šmarci je bilo to posneto. Tako je. Ja, sicer Marjan Šarec je ta posnetek skrival, ampak mu je ušel, ker nekaj izgleda se... Zagotovo ga bo tudi zanikal, ne, absolutno, da to na tem posnetku li on, čeprav vlado je pa dobro spipal. Ja. Ne. Spipal in tako on pipa vlado že nekaj časa, ne. Ampak ne vem, če ste bili pozorni, na koncu se sliši komentar tega, kar počne Marjan Šarec. Mislim, da je to primeren komentar ne samo za pipanje vlade, mislim, te ciprese, ampak za generalno, kar počne. Tako da, režija, lahko še enkrat krajši posnetek tisto, da slišimo, kako komentirajo to? Oh, fuck. Ja. Oh, fuck. Oh, fuck. No, to je to. Ampak... zdaj moramo iti naprej k resnim temam. Ne, ja, ker, to je resno. Šarec